3, 2, 1. Naš cilj je, da Planet TV postane del vsakdanjega življenja vseh gledalcev v Sloveniji. Še vedno ne spimo dovolj, ker še vedno treniramo vsak dan in ker se še vedno pripravljamo. Vsekakor ne boste zaspali zraven, no? To se bova potrudila, tako da... Mi imamo informativni program, ki je drugačen po formatu, po dolžini, po vsebini. O, dobro sodelujemo vsi in snemalci in voditelji in novinarji. Mislim, da to se more poznati tudi na ekranu. Imamo formate, ki so v bistvu novost ne samo v Sloveniji, tudi v regiji. Imamo dober akvizicijski program, imamo najboljši športni program ever.